Kulturno življenje si po epidemiji počasi spet utira pot med ljudi. Na Ljubljanskem kongresnem trgu se je včeraj začel festival Junij v Ljubljani. Dogajanje so odprli otroci, najprej so svoje talente razkrili najuspešnejši ljubljanski devetošolci, sledil pa je koncert več kot 60 članskega zborčka Rok Mulčki. Z vsem srcem in na vsa pljuča pojajo Rok Mulčki skladbe domače rokovske zakladnice z močno sporočilnostjo. Prva stvar, ki se je zgodila, ko smo prišli v šolo, je bila ta, da so otroci vprašali, koncert bo. Ta nastop ima ogromno pomen, seveda se lotevamo ves čas vsebin, ki so otrokom nekatere blizu, nekatere manj in se v njih pogovarjamo. To so lahko ljubezen, sreča, lahko pa tudi žalost, smrt, droge, vojna v končni fazi. Nihče ni izuzet iz vsega tega. Zadnjih 5 let se otrokom na odru dobrodelno pridružujejo avtori in izvajalci skladb. Tokrat pevci zasedb Njet, Sestre, Hamo in Tribute to Love, pa Saš Kuzma in Ura Ložar ter Nipke in Šankrok. Končno se začne nekaj uživo na kongresnem trgu v Ljubljani. Najlepše pa to, da bom prve pesmi po korona krizi zapel z najmlajšimi. Ob upoštevanju strogih zaščitnih ukrepov, zaradi katerih je večina obiskovalcev koncert poslušala za ograjo, je otvoritveni večer festivala Junij v Ljubljani javnosti ponudil prvi večji koncert v živo po karanteni.